In pot te naše slovesnosti nas je zdaj pripeljala do razglasitve prejemnikov plaket Mestne občine Ljubljana. Prejemniki plaket bodo prejeli tudi reliefni odtis, grb Mestne občine Ljubljana, delo akademskega kiparja Petra Černeta. Zaradi epidemioloških omejitev nagrajencev ne bomo vabili na oder, plakete jim bomo izročili po koncu te slovesnosti, jim bomo pa seveda glasno, ponosno in slavnostno zaploskali. Spoštovani in spoštovane, Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Tomažu Domicelju. Ker je gospod Tomaž Domicelj v tujini, je danes v njegovem imenu z nami njegova sestra, gospa Marjeta Domicelj, ki jo prisrčno pozdravljamo. Avtorja nepozabnih skladb, danes bo srečen dan slovenskega naroda, sin Banane, Kamionar in mnogih drugih, glasba spremlja od mladih nog. Potem, ko je leta 1967 odpotoval v Veliko Britanijo in tam spoznaval svetovno rock in popularno glasbo, se je z orglicami in kitaro odločil za samostojno pot kantavtorja, ki ga je vodila na številne festivale. Posnel je več albumov, imel veliko samostojnih koncertov, občinstvu pa se je še posebej približal z nastopi v televizijskih glasbenih oddajah. Posebno poglavje njegovega vsestranskega glasbenega udejstvovanja je trgovina in založba Dots Records. Številni navdušenci pa so mu hvaležni za odlične prevode 23 pesmi za slovensko različico mjuzikla Mamma Mia. Iskrene čestitke. Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Društvu prostovoljcev Vincencijeve zveze dobrote. Svoje plemenito delo, namenjeno ljudem na robu družbe, brezdomcem, tiho, skromno in vztrajno opravlja v Ljubljani, Novi Gorici in na Mirnskem gradu. Spiritus agens društva Lazarist, dr. Peter Žakelj, je že leta 1994 zbral okoli sebe prostovoljke in prostovoljce. Dejavnosti so širili ob podpori sester usmiljenk. Leta 2006 se je v prostorih sester Uršulink v Plečnikovem podhodu odprl dnevni center za brezdomce. Tam brezdomcem zagotavljajo tudi možnost nastanitve in higienske oskrbe, strokovno, individualno svetovalno pomoč in drugo. Društvo se je odprlo in hitro odzvalo tudi v času epidemije COVID-19, za kar jim gre dodatna zahvala. Spoštovani in spoštovane, Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Bojanki Genorijo. Dom starejših občanov Fužine, ambiciozno, z veliko strokovnega znanja in človeške topline, vodi že 16 let. Z vizijo povezovanja doma z bližnjimi ustanovami in prebivalci naselja, z medgeneracijskim sodelovanjem in domiselnimi projekti je povezala stanovalce doma in aktivne upokojence, ki vsakodnevno obiskujejo več kot 30 dejavnosti ter organizirajo prireditve in dogodke, ki popestrijo življenje tudi v četrtni skupnosti Moste. Svojim požrtvovalnim delom je Dom starejših občanov Fužine popeljala med najbolj kvalitetne, prepoznavne, predvsem pa tople domove v Mestni občini Ljubljana in širše. Hvala vam. Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021
igralskemu kolektivu Šentjakobskega gledališča Ljubljana. Častitljivih 100 let gledališko družino z več kot 130 člani povezujeta strast do ustvarjanja ter predano in požrtvovalno delo. Njeni dosežki na področju ljubiteljskega gledališča so osupljivi, hkrati pa to družino spoštujemo kot ambasadorko zavedanja o živosti in pomenu ljubiteljstva na področju uprizoritvenih umetnosti. Odlikujejo vrhunska gledališka praksa, ki temelji na prostovoljstvu in zaupanju. Lahko pa tudi zatrdimo, da široko po Evropi ni najti enakega ljubiteljskega gledališča, ki vsako sezono izvede repertoarni program. Čestitke. Spoštovani in spoštovane, Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 kulturnemu društvu Ženski pevski zbor Svoboda. V svojem 43-letnem delovanju je zbor Svoboda pomembno prispeval k razvijanju kulture petja in ohranjanju slovenske pesmi, zlasti narodne. V tem času so se zvrstili številni koncerti in nastopi na različnih prizoriščih in za raznoliko občinstvo. Zbor se je izkazal kot odličen organizator prireditve revija šentviških pevskih zborov v okviru dnevov četrtne skupnosti Šentvid. Vsako leto je sodeloval na taboru pevskih zborov v Šentvidu pri Stični. Ženski pevski zbor Svoboda z ustvarjalnostjo in zavzetostjo vpliva na življenje v lokalni skupnosti, hkrati pa je po svojih dosežkih prepoznan tudi drugod po Sloveniji. Iskrene čestitke. Gospe in gospodje, Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 doktorju Viktorju Pustu. Ljubljani je poklonil kvalitetno urbanistično arhitekturno zgodbo z veliko mero družbene odgovornosti. Koseški terasasti bloki so še danes med bolj prepoznavnimi soseskami, vpisani so v register nepremičninske kulturne dediščine. Ob načrtovanju arhitekture je dr. Pust deloval tudi kot publicist, raziskovalec in član civilnih združenj, vse z namenom izboljšave slovenske stanovanjske arhitekture in kakovosti bivanja. Neprecenljiva so tudi njegova razmišljanja o novih modelih stanovanjske gradnje, ki jih je kot docent delil z mladimi na fakulteti za arhitekturo. Hvala in čestitke. Mestna občina Ljubljana podeljuje plaketo glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Janezu Winklerju. V vrtincu vojne je kot deček sledil klicu domovine in postal partizan. Konec te strašne zgodovinske epizode je dočakal kot interniranec taborišča Dachau. Po vrnitvi domov se je zaposlil v takratni milici in ob delu končal študij na Pravni fakulteti v Ljubljani. Kot načelnik ljubljanske milice je v času študentskih demonstracij s svojo preudarnostjo in strokovnostjo preprečil, da bi izbruhnilo nasilje. Njegova prizadevanja po samostojnosti in strokovnosti so pripomogla, da je slovenska milica lahko zavarovala postopke osamosvojitve ter je uspešno delovala med osamosvojitveno vojno. Upokojitev je Janezu Winklerju prinesla nove izzive. Prevzel je vodenje Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, kolesarski navdušenci pa ga spoštujejo kot enega od ustanoviteljev Maratona Franja, ki je pomembno prispeval k popularizaciji kolesarstva in vzpostavitvi sodobnih kolesarskih mrež. Čestitke.
Gospe in gospodje, cenjeni gostje, zdaj pa je čas za razglasitev prejemnikov nagrad Mestne občine Ljubljana. Nagrajenci prejmejo skulpturo Aretej akademskega kiparja Stojana Batiča. Izročili jih bomo po slovesnosti zaradi epidemioloških ukrepov, tudi prejemnikov nagrad ne bomo vabili na oder, bomo pa seveda prav tako slovesno, veselo in glasno čestitali z aplavzom. Mestna občina Ljubljana podeljuje nagrado glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 magistrici Suzani Antić. Ravnateljica vrtca Trnovo in vodja aktiva ravnateljev ljubljanskih vrtcev že 37 let predano in vizionarsko deluje na področju predšolske vzgoje. V okviru mednarodne skupine INKO je predšolsko dejavnost pionirsko vnesla v sistem razvoja novih rešitev iz teorije v prakso. Sodelovala je pri mnogih komisijah in konferencah ter objavila več strokovnih člankov. Zadnja leta se posveča razvoju projektnega dela z Lutko, ki je v sodelovanju z Zavodom Republike Slovenije za šolstvo ustvaril nov poklicni profil, pedagoški lutkar. Za svoj prispevek je bila leta 2010 nagrajena za posebno uspešno vzgojno-izobraževalno, inovacijsko in organizacijsko delo v predšolski vzgoji. Njen vrtec pa je bil leto kasneje nagrajen še z zlato kocko. Odlikujejo neizmerna ljubezen do otrok in ti ji ljubezen tudi vračajo. Iskrene čestitke. Spoštovani in spoštovane, naš naslednji aplavz je namenjen prejemniku nagrade glavnega mesta Ljubljana za leto 2021, Dragu Banoviću. Odličen poznavalec športa in športne infrastrukture je leta 1981 v javnem zavodu Tivoli prevzel funkcijo vršilca dolžnosti direktorja in v njem ostal vse odtlej. Aktivno je sodeloval v različnih klubih in društvih ter v vseh organizacijskih odborih evropskih in svetovnih prvenstev, ki jih je gostila Ljubljana. Svoje znanje in bogate izkušnje je skupaj s sodelavci vtkal v obnovo, izgradnjo in upravljanje ljubljanske športne infrastrukture, na primer v atletski in gimnastični center, center Stožice in kopališče Ilirija. Po njegovi zaslugi imajo naši športniki za vadbo in tekmovanja vselej najboljše pogoje. Ljubljana pa je na športnem in kulturnem področju pritegnila še večjo mednarodno pozornost. Hvala in čestitke. Mestna občina Ljubljana podeljuje nagrado glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Marjanu Gorupu. Ravnatelj s 43 leti delovnih izkušenj na področju vzgoje in izobraževanja je zaslužen za pomoč mnogim otrokom in mladostnikom v stiskah. Kot certificirani psihoterapevtski strokovnjak je razvil posebno metodo intenzivnega skupinskega dela z mladimi in jo s predavanji približal tudi svojim kolegom. Spoštovan član Republiškega odbora Združenja ravnateljev in vodja področnega aktiva Združenja ravnateljev v Mestni občini Ljubljana ter drugih strokovnih organov si prizadeva aktivno vplivati na razvoj šolskega sistema in miselnost strokovnih delavcev skladno z razvojem družbe. Osnovna šola Prežihovega Voranca pod njegovim vodstvom vse od leta 1997 uživa velik ugled na področju klasičnega humanističnega izobraževanja in večjezičnosti. Iskrene čestitke. Spoštovani in spoštovane, Mestna občina Ljubljana podeljuje nagrado glavnega mesta Ljubljana za leto
2021 Gojku Zalokarju. Športni sodnik, trener in pionir na področju rekreacije je življenje posvetil skrbi za širjenje, razvoj in popularizacijo športa na vseh ravneh. Vodil je vrsto tekmovalnih projektov ter v športne panoge in tekmovanja uvajal merilne elektronske tehnologije, najprej kot vodja Trim servisa, nato pa kot direktor Timinga Ljubljana. Napredna izvedba prvega ljubljanskega maratona leta 1996, svetovnega pokala v biatlonu na Pokljuki in evropskega mladinskega prvenstva v atletiki v Ljubljani mu je prinesla sloves kvalitetnega organizatorja ter izvajalca meritev in računalniške obdelave podatkov v različnih športnih panogah, tako doma kot v tujini. Timing pa uvrstila v svetovni vrh merilnih ekip. Iskrene čestitke. In na koncu, vendar ne nazadnje, še ponosen aplavz za nagrado glavnega mesta Ljubljana za leto 2021 Združenju slovenskih katoliških skavtinj in skavtov. Prostovoljna mladinska organizacija, ki se ukvarja z vzgojo in izobraževanjem, je bila ustanovljena leta 1990. Danes na območju Mestne občine Ljubljana deluje 5 skavtskih rodov, skupno skoraj 600 člani, v celotni Sloveniji pa je skavtov starih od 6 do 21 let več kot 5000. Osnovni namen vzgoje v združevanju je prispevati k polnemu telesnemu, duševnemu, duhovnemu in družbenemu razvoju otrok in mladih, da bodo lahko postali pristne, samostojne in trdne osebnosti ter odgovorni državljani. Njihova najodmevnejša akcija je Luč miru iz Betlehema, s katero zbirajo sredstva za različne humanitarne namene. Vsako leto pa izvedejo tudi več kot 300 taborov in drugih dejavnosti z področja varovanja narave, zdravja in krepitve kompetenc. Hvala in čestitke.